Ja, tudi v mojem imenu lep pozdrav. Ko so me organizatorji povabili, da bi imel uvodno besedo, sem seveda razmišljal, s čem začeti en tak dogodek in zelo hitro mi je padla na pamet ideja, da bi nekaj spregovoril o magiji filma. Imamo srečo, da imamo v slovenščini prevedeno odlično študijo Edgarja Murina z naslovom Kino ali imaginarni človek, ki je z vidika fenomenološke teorije na nek način osvetljil pravzaprav vse tisto čarobno, kar se dogaja v kinodvorani in zdi se mi, da je to pravzaprav dost zanimiva tema za uvod, kajti številni govorci za mano se bodo tako ali drugače pravzaprav soočali z povsem istim problemom, odpirali pravzaprav neke svoje namige svojih praks, ki omogočajo, da ta magični učinek pravzaprav postane še bolj živ in kot bomo videli, seveda postane tudi na nek način izhodišče za neko novo pedagogiko, kot zapiše recimo, kot vidite, Edgar Murin v tistem tretjem citatu na koncu, kino je postal pedagogika z govorico podob. Ampak da bi razumeli, zakaj gre, pravzaprav začnimo mogoče z izjavo Mirjane Borčič, da film naredi gledalec, ne režiser. Če ta izjava ima nek smisel, potem se mora pravzaprav zgoditi v kinodvorani neka zanimiva, pravzaprav zanimiv proces, ne, ki ga recimo opisuje ta prvi citat Edgarja Murina, ko pravi, da objektivnost sveta kina ne potrebuje našo osebno participacijo, da dobi telo in esenco. Ta svetlikajoči se prah na platnu je kakor tiste plazme, ki so samo prah, preden jim dodamo vodo. Ta svet potrebuje za življenje našo substanco. V trenutku participacije so vsi liki od zunaj določeni, znotraj pa so svobodni. Na zunaj so fantomi, znotraj živijo. Živijo življenjem, ki se črpa iz nas. Vzeli so nam dušo in telo, jo priredili svoji velikosti in svojim strastem. V temni dvorani smo mi fantomi, njegove ektoplazme. Začasno mrtvi gledamo žive. To je pravzaprav nek princip, ki je popolnoma identičen principom magijskih praks, seveda v nekih arhaičnih časih, ko je mag seveda izbral po principu ali metafora ali metonimije nek objekt, ki je ali upodabljal pač osebo, na katero je želel vplivati, ali košček, pravzaprav košček telesa te osebe, da je pravzaprav z manipuliranjem, z tem delom pravzaprav dosegal učinek na samo osebo. Danes seveda ne verjamemo več v magijske prakse, ampak tisto, pravzaprav, na kar je opozoril Edgar Murin v svoji študiji, je, da se enaki principi ohranjajo v našem življenju. Delno v sanjah, delno v umetnosti in seveda za film je Murin prepričan, da je ena od tistih umetnosti, ki v največji meri omogoča ravno te magijske učinke. Nekaj citatov spet, razvoj tako posameznika, kakor vrste teži k očaranju univerzuma in ponotranjenju magije. Po večini se je dvojnik, tisti magijski, preko katerega vplivamo na objekt, zaželen objekt, dematerializiral, zabrisal, zakrnel, se je vrnil v telo, se je lokaliziral v srcu ali možganih. Postal je duša. Animistični predmeti so postali predmeti nabiti z dušo. Magija ni več verovanje, razumljeno dobesedno, postala je občutje. In ta občutja se seveda najlažje pravzaprav prenašajo preko sanskih podob ali preko tistih umetnosti, ki te sanske podobe znajo pravzaprav materializirati v nekem objektu, ki nam omogoča pravzaprav intenzivne izkušnje. Zato ni naključje, da Murin zapiše, da je film nekakšen pomožni stroj za čutenje. Tako kakor sanje, kakor imaginarno, zbudi in razkrije skrivnostne identifikacije. Ampak kako to film doseže? Ključni sestavini pravzaprav tega magičnega
učinka magične privlačnosti sta identifikacija in projekcija kot pravzaprav del nečesa, če moram reče, afektivna participacija. Se pravi, ko se identificiramo z vlogo nekoga, ki je upodobljen na filmu in ko ko projiciramo pravzaprav sebe v to zgodbo, ki je prikazana, takrat seveda se zgodi pravzaprav ta premik. Ne? To je tisto, kar nas nagovori, ne? Kar nam da pač neko vizijo, kako bi lahko ravnali v podobnih situacijah, kar nam odpre neke nove perspektive, vse tisto pravzaprav, kar je ključno ne samo za film, ampak za vse resne umetnosti. Seveda, da bi razumeli, kako film mogoče še bolj kot druge umetnosti omogoča intenzivnost teh identifikacij in projekcij, se moramo soočiti s vprašanjem, kaj je zdaj tisto znotraj filmskega jezika, kar je tako prepričljivo. Ne? Tukaj sicer nisem dodal še ene ključne metafore, ki jo uporablja Murin v svoji študiji, to je metafora dvojnika. Čeprav smo z njo na nek način začeli. Ne? Ta pravzaprav siva ali pa barna podoba na filmu je pravzaprav kot tisti dvojnik, ne, ki pravzaprav predstavlja naše možno bivanje. Ne. Vendar, tisto, kar je nekako lažje ujet v racionalni diskurs, seveda sta predvsem dve sredstvi, ki jih je film razvil do perfekcije. To je na eni strani filmski fluidni čas, ki je pravzaprav zelo podoben psihološkemu doživljanju časa na samih v življenju. In pa premični pogled. Tudi ta premični pogled kamere je tisto nekaj, kar je zelo podobno, kot ugotavljajo fenomenologi, načinu, kako mi pravzaprav v realnem življenju dojemamo pravzaprav stop v neko situacijo. Skratka, film je razvil neka orodja, ki omogočajo intenzivno zaznav ravno zaradi tega, ker so se tako dobro približala pravzaprav dejanskim zaznavam v našem realnem življenju. Če vzamemo samo enega od teh citatov, da ne bom predolg, kamera oponaša postopke naše vidne zaznave. Raziskave geštalt teorije so pokazale, da je človeški pogled v procesu zaznavnega dešifriranja realnosti ves čas v gibanju. Kamera je empirično našla gibljivost, ki je gibljivost psihološkega vida. In pa zaznavni, to je praktični in afektivni, to je psihomagični pojavi, imajo skupno deblo, v katerem se prvi še niso ločili od drugih. Skupna točka teh pojavov je psihološko videnje, križišče objektivacij in subjektivacij resničnega in imaginarnega. Temeljni procesi kina hkrati ustrezajo pojavom praktične zaznave in pojavom afektivne participacije. Zdaj smo že prišli pravzaprav do druge točke, ki bi jo želel izpostaviti. To je ugotovitev, da se je nekako sočasno z razvojem kina, ne, razvijala tudi fenomenologija. To najbrž ni naključje, ker gre za dva načina raziskovanja, proučevanja tega, kako vstopamo v svet, kako ga doživljamo, kako lahko pravzaprav vzpostavimo neko refleksijo, poglobimo svoje zaznave in tako dalje. In fenomenološke ugotovitve glede pravzaprav zaznavanja in načina, kako to te ugotovitve uporablja film, so nam lahko odlično vodilo recimo pri razmisleku o teh bolj tehničnih detajlih, kaj početi znotraj filmske vzgoje, od tiste začetne faze, ko razmišljamo o tem, kakšen film izbrati, v kakšnem prostoru ga predstaviti in seveda, kaj potem s to filmsko vsebino narediti. Kaj narediti po ogledu, zato, da bo ta izkušnja v resnici bolj intenzivno obstala v posamezniku. Ko seveda razmišljamo o filmu kot eni od umetnosti, bi sam predlagal pravzaprav, da poskušamo na ta fenomen gledati z dveh vidikov. Najprej seveda, tako kot vse umetnosti, je film tudi
ena od simbolnih upodobitev nekih eksistencialnih, ključnih življenjskih vprašanj, izkušenj, za katero pa je značilno, da je ponavadi ustvarjalna, da je igriva, da omogoča neko intenzivno izkušnjo, kot da se nam je nekaj zgodilo v realnem življenju, da je ta izkušnja induktivna, se pravi, ni plod nekega vnaprejšnjega razmisleka, ampak s potopitvijo v posamezen dogodek pravzaprav se nam bodo porodile refleksivne ideje, da je hermeneutična, se pravi, da izhaja iz neke celovite zaznave, ne samo iz nekega analitičnega pravzaprav premislega, ne. In vse to seveda daje tem umetniškim jezikom dodatno težo. Se pravi, njihov vpliv na naše doživljanje, na naše razmišljanje je lahko zelo, zelo močan. Od tod tudi ta prva pravzaprav teza o pedagoškem pomenu vzgoje z umetnostjo. Hkrati seveda pa je umetnina tudi nek način vstopanja v svet. To ni samo način, kako zaznavamo, doživljamo, vrednotimo, razmišljamo o nečem. Ampak gre za življenjski dogodek. Ne? Posebno življenjsko prakso, v katero smo vključeni s celim telesom, kot pravi Merleau-Ponty, in s katero lahko celo spreminjamo, izboljšamo položaj sebe v svetu. Tudi to bodo številni predavatelji to tezo bodo odpirali, ko bodo govorili o tem, pravzaprav, kako pomemben je ta celoten paket razmišljanja o nekem dogodku, ki tvori pravzaprav izhodišče filmske vzgoje. Od tega, kako se pripravimo na odhod na ta dogodek, do celotnega paketa in tudi do tega, kako potem seveda vsa ta sporočila odzvanjajo na nas v bodoče, recimo, kako jih v vrtcu, šoli potem povežemo z nekimi drugimi pedagoškimi aktivnostmi in tako dalje. Zdaj, zakaj je pravzaprav umetniška vsebina v pedagoškem smislu tako izzivalna? Zaradi tega, ker omogoča pravzaprav po mnenju Polarikarja dva procesa, ki sta neločljivo povezana. Eno je, da preko umetnosti seveda dobimo uvid v neko kulturno vsebino, ki se je izkazala za zgodovinsko pomembno. Ampak enako kot ta sedimentacija te kulturne vsebine je pomembno pravzaprav, da ta vsebina ima moč izvati neko inovacijo. Se pravi, to, kar je režiser v zgodbo položil kot neka svoja včasih intuitivna, včasih bolj analitična sporočila, ne, ni pravzaprav zaključek zgodbe. Rekli smo, film se ustvari šele v zavesti gledalca. Te vsebine so tiste, ki sprožijo pravzaprav našo lastno refleksijo. In seveda ta celoten paket sedimentacije in inovacije je tisti, ki dela pravzaprav film v pedagoškem smislu tako zelo pomemben. Zdaj, na kaj vse moramo paziti, da bi se ta magija zares zgodila? Prvič, umetniška izkušnja naj bi bila podana na način, ki vzburi celoto naših duševnih sil. Se pravi, čutila, čustva, afekte, razum, kajti to je tisto, kar skupaj tvori nekaj, za kar imamo v slovenščini čudovito besedo, mnogi evropski jeziki je ne poznajo, to je doživetje. Angleščina govori zgolj o izkušnji, ne, doživetje je pravzaprav neka specifična, globoka izkušnja ali kot recimo zapiše Abraham Maslow v enih svojih zadnjih del kot nekakšna vrhunska izkušnja ali peak experience. Nadalje, da bi lahko bili inovativni, potrebujemo kulturne vsebine kot gradnike novih možnih svetov, ki pa morajo biti prikazani na bolj odprt, na nek nedokončan način. To je pomembno opozorilo za izbiro pravzaprav samih vsebin. Mi bomo imeli tudi priložnost slišati predstavitev tega, kako lahko za eksperimentalnim filmom, ki saj na prvi pogled ne ponuja nikakršne naracije, nikakršne zgodbe, vendarle s to odprtostjo odpremo zelo pomembno intenziviranje zaznav gledalcev.
Najbolj prepričljivo pa nas v globoko doživeto izkušnjo v svetu pripelje neposredna izkušnja umetniškega ustvarjanja. Seveda, delno je to ustvarjanje, tista naša refleksija ob ogledu filmske vsebine, še bolj seveda intenzivno pa je, ko to vsebino poskušamo poustvariti ali v podobnem mediju, da sami ustvarimo neko filmsko upodobitev ali v nekih drugih medijih. To potem nekako tvori neko zaključeno celoto. Da, zaključim, tu je samo nastavek pravzaprav nekih osnovnih izhodiš za premislek, za katere verjamem, da jih bomo potem predavatelji v različnih kosih tako ali drugače poskušali malo bolj natančno opredeliti. Zdaj, kaj so tista fenomenološka izhodišča, za katera bi lahko rekli, da jih lahko zelo dobro uporabimo v projektih filmske vzgoje. Prvič, seveda smo rekli, izbira vsebine. Ne? Filmska vsebina mora biti večplastna, mora biti odprta, preveč zaprta zgodba bo pravzaprav imaginacijo bolj zaprla, kot jo omogočila. Nadalje, vstopiti moramo v imaginarni svet filma preko zaznave in doživetja drugega v zgodbi, ki sega onstran utečene percepcije najbolj izpostavljenih gest in dejanj in naprejšnjih interpretacijskih schem. To lahko zagotovimo tako spet z izbiro primernega filma, kot tudi za izbiro primerne priprave na ogled filma. Tudi tukaj lahko pravzaprav marsikaj pripomoremo ali pa zgrešimo, če se te zadeve lotimo na napačen način. No, tretja dimenzija seveda je, kako se sedimentira v skladišči sporočilo same zgodbe. To lahko v pogovoru po ogledu filmske vsebine seveda spet dobro podpremo, samo običajno, če vodim kakšen tak pogovor, nikoli ne začenjam z nekimi koncepti, razlagami, kaj je režiser hotel povedati, ampak mi je izhodišče vedno dajmo najprej narediti obnovo zgodbe. Ne? Sestavimo to zgodbo iz detajlov in videli bomo, da je ta zgodba lahko sestavljena na različne načine, vendar težimo k temu, da opazimo tiste najbolj ključne elemente, ki tvorijo pravzaprav neko smiselno celoto, kakršnokoli že je. Seveda sledi inovacija, ki jo lahko spodbudimo z različnimi vprašanji, podvprašanji, tudi dejavnostmi, s tem, da okrepimo identifikacijo sebe z vlogo drugega, okrepimo projekcijo sebe v samo zgodbo, kot sem že povedal, in pa da omogočimo to intersubjektivno preverjanje doživetega v nekem skupnem pogovoru. To je izjemno pomembno. Ne samo, da se film najlepše gleda v skupini, ne, tudi dejavnosti po ogledu filma so najboljše, če je ta skupina sicer ne prevelika, ampak vendar le tvori različne gledalce, ki so na različen način doživljali vsebine in ki odpirajo različne dimenzije videnega. Končno seveda je tu oblikovanje svoje filmske zgodbe ali zgolj na ravni pravzaprav pripovedi, smiselne pripovedi o tem, kako smo doživeli film ali na ravni poustvarjanja v enem od umetniških medijev. Kot sem rekel, mislim, da bomo vse ta vprašanja odpirali z različnimi predavanji, delavnicami in tudi sam se veselim nadaljevanja te konference. Hvala lepa.